Ne vem, še glih zazihano. Vesela sem, da sem pač odigrala dobro tekmo po pač tej poškodbi. Pač vesela sem tudi, da smo zmagali, čeprav bi bilo boljše, če bi pač malo več, zaradi tega, ker je bilo koša razlika zelo pomembna za prvo mesto. Ampak vseeno, iskrene čestitke mojim soigralkam, da so me tak v bistvu sprejele pa mi pomagale, da lahko tak igram, kot sem danes igral. Je bil danes še poseben motiv na vaši strani? Definitivno, mislim, se to vsak igralec, ko igra proti nekdanjem klubu, ima nek poseben motiv, ampak vseeno je pač to ena tekma, velikih še pride in ena lastovka še ne prinese pomladi. Kako se da naprej, kaj pomeni ta zmaga za vas? Je v bistvu zdaj to so dvojne pike. Za nas dejansko na Final Four se ne moremo več na žalost uvrstiti, ampak vseeno mislim, da je to zelo dobro. Glede na to, da smo imeli par nesrečnih porazov v zadnjih minutah, da je to dobro za našo ekipo, da nas malo dvigne, da se malo v bistvu nam dvigne to moralo, samo zavest košarkarsko, tako da vseh ta tekma je definitivno prinesla zelo veliko pozitive v našo ekipo.